Na področju pametnih mest je bila Slovenija v preteklosti v glavnem premalo proaktivna, se pa nekateri župani že močno zavedajo pomembnosti razvoja njihovih občin oziroma mest v tej smeri in so tudi napredki pri njih že zelo vidni. Tudi mi se že soočamo s temi težavami, saj se koncentracija prebivalstva v slovenskih mestih danes ocenjuje na dobrih 50%. Do leta 2020 pa naj bi glede na popise prebivalstva v slovenskih mestih živelo že dobrih 70% vseh prebivalcev. To, dodatno pa še koncentracija priložnosti in delovnih mest, ki spodbuja dnevne migracije ljudi, povzroča, da mesta doživljajo velike pritiske tako na prostor, kot tudi na okoljske vire. V Sloveniji je sprejeta strategija pametne specializacije S4 in eno od področji, na katere se osredotoča ta strategija, je zdravo, bivalno in delovno okolje. In to med drugim vključuje tudi pametna mesta in skupnosti.